Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi. Kako kaj da ne sledite svojim sanjam, sledite svojemu sijaju, delate še več tega, kar vas res veseli. Vsebi ste čista, prava, resna, bogata, izjemna, igriva ljubezen. Zdaj pa to živite in jo seveda širite vse povsod okoli vas. Bodite v centru, prisluhnite svojemu srcu in izbirajte malo več sreče, kot ste jo včeraj. Tu ste zato, da bi bili srečni, tu ste zato, da bi svobodno izražali to, kdo ste. In seveda, ne pustimo se prestrašiti ničemu iz naše preteklosti, ampak res bodimo ljubezen, izbiramo srečo bolj in bolj. Zato smo tu in tega smo definitivno vredni. Danes pa je espresso za dušo iz te čudovite male knjigice, močne knjigice, to so pa naše misli moči od Louise LeHay, 365 afirmacij za vsak dan. In odprlo se mi je tukaj, poglejte, kakšne lepe barve. Pomirjena sem s svojo spolnostjo, sprejemam se z ljubeznijo in sočutjem. Zelo zanimivo. Zaupam, da mi bo tok življenja prinesel, kar je moje najvišje dobro. Jo, kako lepo. Razumem, da je zavedanje prvi korak zdravljenja ali spremembe. Z vsakim dnem se bolj zavedam. Moje misli so ustvarjalne. Nenehno doživljam nove uvide in nove poglede na svoj svet. Odgovori v meni zlahka prihajajo v mojo zavest. Svojega očeta spoštujem zaradi njegove ljubezni in tehtnosti in ker je tisto, kar je. Samo dve še vam preberem, če je tako fajn to. Vem, da moč vselej lahko deluje le v sedanjem trenutku. Pripravljena sem rasti in se spreminjati. Sleherni trenutek je čudovita nova priložnost, da postanem bolj jaz. Torej ste pristni, izžarevate to svojo notranjo ljubezen, to svojo notranjo lepoto navzven. Danes je važno, da ste še malo bolj pristni. Danes je važno, da še malo bolj zasijete. In danes je važno, da še malo bolj izbirate srečo. Tu ste zato, da bi res sijali v vseh svojih najlepših mavričnih barvah. Zdaj pa sijte. Sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Sledite svojemu srcu. Delajte še več tega, kar vas res, res veseli. In seveda, bodite pretočni za ljubezen. In bodite v centru srca. Lep, čudovit, izjemen dan. Adijo. Čau.